Dober večer, lepo zdrav vsem skupaj na naši okrogli mizi o pokojninski zakonodaji, ki se, kot veste, spreminja. Mi smo se v okviru treh strank seniorskih organizacij Nove Slovenije, Ljudske stranke in pa Slovenske demokratske stranke odločili, da pripravimo eno okroglo mizo, da vas seznanimo z to pokojninsko zakonodajo, ki se spreminja in da iz prve roke izveste tisto, kar je v tej pokojninski zakonodaji novi predvideno. Zraven smo povabili tudi take ljudi, ki bojo povedali, kaj v tej pokojninski predvideni zakonodaji manjka oziroma kar je preveč. Zato so danes z nami eminentni gostje, naj predstavi najprej damo, vsi jo poznate, gospa Romana Tomc, predstavnica SDS-a in pa evropska poslanka, ki se je tudi v preteklosti ukvarjala z to tematiko. Potem je drugi kompetenten mož, gospod Marjan Papež, tisti, ki ima denarnico, bi lahko rekli, pokojninski blagajni, ne? In je tisti, ki nam lahko največ pove iz prve roke. Potem je z nami dr. Andrej Umek iz Slovenske ljudske stranke, ki se na njihovem področju, na njihovi strani ukvarja s to materijo. In pa seveda gospod Sušnik, ki ga tudi vsi dobro poznate, predsednik Zveze upokojencev Slovenije, ki pa tudi marsikaj ve in marsikaj lahko tudi spremeni, ker mislim, da je najmočnejši mož, kar se politike tiče tu med nami. Tako da bi jaz predlagal, da s tem današnjim večerom kar pričnemo in bi prosil najprej seveda gospoda Papeža, da malo predstavi to pokojninsko zakonodajo, ki je predvidena predvsem te spremembe. Potem bomo pa šli po vrsti, tako kot sedimo, gospod Andrej Umek iz strani Ljudske stranke, gospa Romana Tomc iz strani SDS-a in pa gospod Sušnik na koncu z vsemi, potem pa bomo na koncu še dali vam besedo, da bote povedali, kaj vprašali oziroma povedali svoje mnenje. Tako da mislim, da bi bilo treba to tudi zaključiti tam najpozneje do 20. ure, tako da se bomo držali nekih tudi normalnih razprav, da ne bi bilo to predolgo, ne? Ker potem to nima nobene teže. Izvolite, gospod Papež, lepo zdrav še enkrat, pa dobrodošli tu med nami. Na petek 13. Deluje tudi to? Petek 13. ob 18. Čeprav bi bilo bolj ob 13. Dobar je, lepo zdrav vsem prisotnim, tudi soudeležencem okrogle mize. Tematika, ki zajema, se pravi, širši krog ljudi, se pravi državljanov, bomo rekli vsi tisti, ki prejemajo pokojnino in druge prejemke oziroma tudi vsi tisti, ki plačujejo. Pa jasno, tudi vsi tiste naračunamo, pa tudi tiste, ki so se komaj rodili, da bojo kasneje tudi uspešno delali in plačevali. Pred nami so spremembe, ne moramo reči, da je reforma, daleč od reforme, ki so pa lahko rečemo dokaj všečne, ne? In zasledujejo posebej ta odmerni odstotek, zasleduje cilj, ki je bil že pri prejšnji reformi, ki je začela velja 2013, se pravi dostojne pokojnine. Če pogledamo ZPS-1, ki je bil tisti, jaz celo rečem, ropov rop, ko je zelo grdo posegel starostno pokojnino, je bilo bolj tisti finančna vzdržnost in se preveč posegel. Ta 2013 pa je bila finančna vzdržnost in tudi dostojne pokojnine in je bil, sta bila takrat tudi dva koraka pozitivna narejena preko valorizacijskih količnikov in ustavitev padanja odmernih odstotkov. Ne. Zdaj pa, ne, ostala je pozitivna diskriminacija, da imajo ženske za isto dobo višji odmerni odstotek. V letošnjem letu ženska 63,5 za 40 let pokojninske dobe, moški 57,25. 63,5, če primerjamo z preveljavno zakonodajo, pomeni kot 86 pa še nekaj, 57,25 pa pomeni 78, da se bo, ki je ta matematika. Valorizacijski količnik je šel iz 0,732 na 1 in to je faktor 0,732 in so se samo te zadeve
delile, tako da ni bilo takrat tega zmanjšanja. Jasno, ni vzdržno, če govorimo o enakopravnosti na vseh področjih, da bi v sistemu pokojninskega invalidskega zavarovanja za 40 let pokojninske dobe in tudi manj dobe, se pravi pri vse, bila spola razlikovana. In sedaj, kaj narediti? To je bilo že več let govora. Ali potem počakati do leta 2023, ko bi ženski šli na ženska padla na 60-25, pa moški 57-25, ne? In kdaj bi probali izenačiti. Ne? V duhu zagotavljanja dostojnih pokojnin, ne, je tudi ZDUS pripravil dober predlog, ki se ga je potem tudi ta, bomo rekli, predlog strani ministrstva zelo približal, je bilo odločeno, da se v bistvu postopno izenači moške in ženske na nivoju, kjer so sedaj ženske, 63,5. Ker, če ne bi prišlo do spremembe zakonodaje, pa ne verjamem, da ne bo, verjamem, da bo prišlo, bi s 1.1.2020 po prehodnih določbah ženska imela za 40 let pokojninske dobe 61,5. Si predstavljam, kaj bi to pomenilo, da bi večina ženske ima pogoje že letos hotla jeti v penzijo, kar je spet ni nameno tem, ko po drugi strani spodbujamo, da ostanejo v zavarovanju. Potem je pa prišel predlog, da bi se moški postopoma izenačevali. Različni so pogledi sedaj, ne? Tukaj je predvideno prehodno obdobje 6 let, s katerim se strinjam, posebej zato, ker bo to veljalo za naprej. In preskok na hitro iz 57-25, rečemo, da bi v enem, dveh ali pa treh letih prišli na 63,5, bi prvič bilo zelo, bomo rekli, razlikovali upokojence, ki bi se v tistih parih letih upokojili, oziroma bi bil finančni zalogaj pokojninske blagajne prevelik. Ne smemo pozabiti, da odmerni odstotek vpliva tako na višino starostne pokojnine, predčasne, invalidske, vdovske, družinske, delne pokojnine, dela vdovske pokojnine, tudi na 20% izplačila in na vsa nadomestila, ker je vse posotje podlaga pokojninska osnova in potem odstotek. Se pravi, da gre za veliko število ljudi. Zakaj ne za nazaj? Ne? A sem prej mal mogoče zastrigo ali pa slišal? Ja, gledajte, ne moremo enačiti zdaj nekoga, ki se včasih upokojil z 10 leti povprečja, potem z 18 pa postopno na 24, ne, kot če bi nekdo, ki bi se zdaj upokojil, rekel, jaz se pa tudi hočem tako upokojiti, ko so se včasih ženske z 35 dobe, 40. Se pravi, zakonodaja se spreminja, ponavadi je šlo na slabše in takrat se stroži pogoji in takrat jasno je noben rekel, jaz bi šel pa po novih pogojih. Sedaj, ko bi pa šlo, bomo rekli, na bolje, jasno bi vsi tisti, ki bi imeli kaj od tega, radi tudi to dobili. Ni finančno zdržno, tako da predlog je korekten. Če bi se skrajševalo to prehodno obdobje, bi kvečemu iz 6 na 5 let se šlo. Ne? Več pa ni. In finančni učinki so v prvih letih so nizki, potem pa jasno, čez leta in leta pa bo šlo to, ker bo vsako leto večja masa ljudi, bo tudi tam preko več 100 milijonov evrov. Se pravi, tukaj so se potem tudi pogajalci hitro strinali, tukaj ni nevarnosti, da ne bi bilo sprejeto. Zdaj, če bi kdo bil hotel biti kaj všečen, pa hotel kakšne višje odstotke ali karkoli, tiste pa že populistično, tisto dejansko ni dejansko na mestu. Ker če sem rekel 83,5 pomeni kot svoje čase, 63,5 kot svoje čase, 86 pa še nekaj, smo na tistem dejansko nivoju. Drugi ukrep je dvojni status, ker so pa pogledi izredno različni. Ne? Zelo različni. Zavod je pripravil nabor 20 dejavnikov, na katerih te, ki pripravljajo, morajo dejansko biti
pozorni. Ne? Zdaj lahko pri tej mizi ali pa tukaj ima vsak svoje mnenje. Lahko sistemsko, lahko pa tudi parcialni interes, iz katerega dejansko področja izhaja. Ne? Moram reči, v kakršen je bil začetka tista želja, da bi bila 100% pokojnina, ko bi nekdo izpolnil pogoje, pa že takrat leta 2015 je bila tista ideja, pa smo potem prišli na 20% za vse. Ne? Je nekje teh 40% kar sprejemljivih, bom rekel, tudi iz aspekta, ko mi spremljamo. Ne? Čeprav jaz bi najraj, da bi ostali teh 20%, ker ne smemo pozabiti, kdor izpolni pogoje in ima 40 let pokojninske dobe brez dokupa, poleg izplačila, ki ga lahko uveljavi 20% pokojnine, ima tudi prva tri leta ugodnejše vrednotenje pokojninske dobe brez dokupa, kar pomeni prva tri leta na 40, to pomeni, bom za moške, 12% v treh letih, za vsake tri mesece 1%, to pomeni ne 12% višja pokojnina, ampak če rečemo 57, 25 plus 12, je to 69, 25, je to celo 20% višja pokojnina, pa še 20% zdravo. Tukaj sindikati so nasprotovali, ker je bil predlog, da kdor bi pa hotel imeti potem 100%, bi pa mogel prenehati delovno razmerje. Kaj jaz pogrešam? Ne? Po eni strani se stimulira daljše delo, zakaj? Da je dejansko, ker je delovne silo premalo, tudi strukturo med 55 pa 64 imamo v Sloveniji zelo nizko. Potem pa tudi, da delaš v tistem času, ko delaš, je plača večja kot pokojnina in tudi potem, ko se upokojiš, je višja pokojnina. Ampak, kaj manjka, in to jaz jasno povem, kjer sem, vloga delodajalca. Nekdo, ki ima 40 let, pa 60 let ali pa več, najbrž bi se šikal, da se z delodajalcem usedeta pa rečeta, ali je najena skupna pot še naprej, da te jaz rabim za delo oziroma ne. Lahko bi delodajalec nekoga rabil, pa bi šel, se bi se upokojil. Nekdo bi pa ostal. Posebej je tukaj nevarnost javnega sektorja. Jaz pravim, profesori, zdravniki, sodniki. Ne? Te, če jim damo kakšno bonus, da bi ostal, bo itak ostal. Ne? In zdaj enega profesora, si predstavljate, da bi imel še to vredno, to in to, ja, pa da delodajalec pa nima možnosti, ne, ja, delodajalec pa nima možnosti za prekinitev delovnega razmerja, je to nevarno. Tudi, kar smo že ene dve leti se zavodom za zdravstveno, nekateri špekulirajo in so nadaljši bolniški, tudi ko izpolnijo pogoje, bolniška je višja kot je penzija, potem je 20% zdravo, pa še ugodnejše vrednotenje pokojninske dobe brez dokupa. No, predlog je sedaj dan, da nekdo, ki bo dalj kot 30 dni v bolniški, mu takrat ne gre izplačilo. In tukaj se bomo povezani z Zavodom za zdravstveno zavarovanje, kjer bomo potem tem ustavljali. Ne? Tako da tukaj so res različni pogledi. Inštitut za delovno pravo socialno varnost na pravni fakulteti je dal eno pismo, potem, kjer je nasprotoval sploh kakršnikoli dodatnemu, dokler je nekdo delovno aktiven, ne rabi potem pokojnine še, oziroma na drugi strani pa eminentni profesori, tam iz mojega aspekta je drugačen interes, ker najbrž bi jim pasalo, da bi delali pa imeli še pokojnino. Imamo pa tudi te, ki so imeli včasih SP-ji, se pravi odjetniki. Tukaj je pa drugačna situacija. Mogoče me kdo kdaj poslušal, bo rekel, ja, pa še proti obrtnikom. Daleč od tega, jaz sem se celo najbolj zauzemal, ker če sem jaz v javnem sektorju, pa grem v službo, nekdo, ki je v realnem sektorju, gre v službo, ima nekje posel zagotovljen in tudi potem plača. Nekdo, ki je pa samostojen na trgu dela, more za sebe in za svoje zagotoviti. Ampak kje je ta nevarnost, ki jo je pa obrtno podjetniška zbornica predlagala? Ker so rekli, mi želimo plačevati polne prispevke in dobivati 100% pokojnino. Za 80% SP-jev obrtnikov bi bilo to slabše, kot zdaj, ker so lahko za četrtino v zavarovanju, pa prejemajo 3/4 pokojnine.
ne, bi bilo bistveno. Bi mogli imeti že preko 1000 evrov pokojnine, da bi se jim to splačali. Samo predstavite si, za 40 let pokojninske dobe brez dokupa je sedaj ta za moške, ženske so že presegle, je zagotovljena pokojnina 530, polni prispevki, minimalni so pa 400 evrov. Ne? Prav ne bi ni tukaj dejansko računice. Ampak socialni partneri se ne strinjajo, pravijo, vse moramo enako dejansko obravnavati. Tako da moram reči, da je kar soliden predlog. Mal bom še na odmerni odstotek skočil. Ja, za ženske, za do 3 otrok bi imele potem še 1,36 odstotka za vsakega otroka. Ne? To pomeni, tudi če bi se upokojila pri 65-ih, pa bi imela 30 let dobe, bi dobila še potem za vsakega otroka. Ne? Največ do 3 otroke, ne? Da ne rekel vsake, največ 3. Je pa kombinacija, ženska ima že sedaj možnost znižanja starostne meje. Tle se bo pa mogla ali odločiti za znižanje ali za odstotek. Ne bo možno, imam 3 otroke, za enega bi dala znižanje, za 2 otroka bom pa to. Tako da teh kombinacij ni. Lejte, govorim ženska, v izjemnih primerih, ko je moški koristil tisto nadomestilo najmanj 120 dni, bi tudi moški prišel v to, to upoštev. Zapravo, to je tudi stimuliranje za ženske, ali je ta pravilna odločitev, da se preko pokojninskega sistema nagrajuje potem to, lejte, ne. No, tje različni so pogledi, jasno, če bomo pogledali moški pa ženska, ki imata skupaj otroke, bosta imela tudi potem spet različno pokojnino za isto dobo. Ampak jasno, to so pa vse stroški. Tako da to sta glavni dve zadevi, tisto podaljšanje starosti z 65 na 67, pa dejansko so se hitro zmenili, da ne pride upoštev, kar prej ali slej bi mogli. Ne, kar prej ali slej bi mogli to pridati in mislim, da je bil predlog ministrstva zelo korekten, ker je predvidel, da bi se to začelo komaj leta 2023 po 2 meseca. Jaz mislim, da 2023 ali pa tam, tudi če okay, kasnej, bo potrebno to, pa najbrž še hitreje. Jaz pričakujem in tudi sem napisal, da ministrstvo bi moglo biti bolj korajžno, da to so, bomo rekli, pozitivni posegi, ampak brez, bomo rekli, reformnih posegov, zvišanje starostne meje z upokojitev, pa daljše dobe, dejansko ne bomo dosegli na dolgi rok. In to nas tudi čaka. Pa sprememba invalidskega zavarovanja, to pa čakamo že leta in leta. To so te glavne zadeve, pa da ne bom predolg, pa bom potem še kaj povedal. Hvala lepa. Ja, hvala lepa za besedo, lep pozdrav sem skupaj in hvala za vabilo na to okroglo mizo. Jaz bi začel kar enostavno s tem in bom zelo kratek, kar je gospod Papež povedal na konc. Ta reforma je sicer nekako všečna, ne gre pa dovolj daleč. Ne zadeva bistva problema z našim pokojninskim zavarovanjem. Mi moramo računati, da se demografska slika Slovenije bistveno spreminja. Mi moramo računati, da se pričakovana življenjska doba človeka bistveno spreminja. Ko je bila uvedena 40-letna delovna doba, je bila pričakovana življenjska doba človeka nekje, moškega nekje pri 60-ih letih. In seveda je bilo pričakovano prejemanje pokojnine sorazmerno kratko. Jasno je, da so se danes ta razmerja bistveno spremenila in mi bi morali, oziroma bomo morali, prej ali slej na to odreagirati. Tukaj je neka popravljanje manjših odstopanj, manjših nekorektnosti, ki spet niso popolnoma korektne, ker se je z pokojninskim skladom delalo zelo grobo. Včasih se je, ne vem iz kakšnega razloga,
odobravo pokojnina po najboljših 10 letih, potem je šlo to naprej, se je to dvigval in tako naprej. Skratka, tukaj ostajajo veliki vprašanji. In če pa mi pogledamo pokojnina, ki jo je človek resnično zaslužil, je vplačana sredstva, seveda obrestovana, razdeljena na pričakovano življenjsko dobo v upokojitvi. To je tista realna pokojnina. In mi bi morali se tega zavedati in saj reči, to je realna pokojnina, iz socialnih razlogov to pokojnino lahko dopolnimo. Tistim, ki upravičeno pričakujejo ali pa ne morejo do tega živeti. Mi bi morali podaljšati absolutno delovno aktivno obdobje, zdaj ali to v interesu posameznika, da posameznik sam hoče, ali naredimo to administrivno, bolj bi bilo prvo. V ta namen je pri nas ena velika pomankljivost. V naših podjetjih praktično ni podjetja, ki bi vzdrževalo delovno sposobnost zaposlenega. Če vi pogledate recimo tuje internacionalke, pa vzamemo samo IBM za primero, vi dobro veste, saj tisti, ki ste se kolikor toliko s tem ukvarjali, da je šel nekdo zaposlen pri IBM-u vsake 3 leta na dodatno izobraževanje. In upoštevaje njegovo starost, so mu tudi namenili prilagojena dela, to se je pravi, se je uprilagodil, je bil zaposlen. To je velika zadeva in cel ta reforma je takole v bistvu kot fijakarski konj, gleda samo na to blagajno, ne gleda pa teh situacije širše. Druga stvar, ki bi jaz še tukaj omenil, pa bom potem nehal, poglejte, za mene je en bistvenih elementov normalne pokojninske blagajne in pokojnin, da imajo mladi gladek prehod iz šole v delo. To je bistveno, ker s tem postajajo oni vključeni v družbo, postanejo solidarni. Če pa imamo vse razne nezaposlene, pa neke take zaposlitve, ki niso prave zaposlitve, postajajo mlajše generacije zelo nesolidarne in izključene iz družbe. Jaz mislim, in to sem jaz tudi na Evropskem kongresu upokojencev predstavil, saj naše stranke, da je treba in je odgovornost starejših generacij, da mladini odloči za poslovanje. Če hočemo pa mladini odločiti za poslovanje, pogledajte slovensko situacijo, potem moramo mi posesti v šolski sistem, za tega, da bomo izobraževali za tiste poklice, ki so na delu iskani, in ne za tiste, ki jih noben ne rab. In tukaj, to se pravi, bi moral pogled na pokojninsko reformo bistveno širše pogledati, ker to ni samo ena blagajna, to je sklop dejstev, ki en na druga med seboj vplivajo in na vsa ta dejstva bi morali mi vplivati počas, vzdržno in v interesu cele naše slovenske skupnosti, zatega, da bomo bolje živeli vsi od začetka do upokojitve in v upokojitvi. In to bi jaz imel predvsem širši pogled. Hvala lepa. Hvala lepa za besedo. Še morda nekaj mojih misli glede pokojninskega sistema nasploh, pa tudi glede teh sprememb, ki jih je predstavilo zdaj ministrstvo in naj bi jih še do konca leta sprejeli in bi začele veljati že s 1. januarjem naslednjega leta. Vedno, kadar smo se pogovarjali o pokojninskem sistemu, smo rekli, pa to verjamem še danes drži, da mora dober pokojninski sistem zasledovati 2 cilja. Kot je že direktor zavoda omenil, je prvi cilj, da zagotavlja dostojne pokojnine in drugi cilj, da je finančno vzdržen, seveda na dolgi rok, da to lahko vse plačamo, da to blagajna prenese. In če se zdaj vprašamo, ali slovenski pokojninski sistem izpolnjuje ta 2 cilja? Ne, nobenega od teh 2. V Sloveniji nimamo dostojnih pokojnin, kajti pokojnine so
izjemno nizke, z različnimi parcialnimi enkratnimi ukrepi se jih je v preteklosti poskušalo malce dvigovati, pa smo zdaj pomagali eni skupini, pa drugi skupini, pa cenzus 500 evrov, pa tako naprej, ampak s tem smo samo, oziroma so tisti, ki so to počeli in sprejemali, še povzročili dodatne razpoke v pokojninskem sistemu, ker je ta postal še, še bolj nekonsistenten. To se pravi, pokojnine niso dostojne. Dostojne bodo takrat, ko bomo prišli v situacijo, ko bo lahko slovenski upokojenec s povprečno pokojnino ali pa s pokojnino, ki jo je prislužil po 40 letih poštenega dela, šel v Avstrijo, da vzamem za primer, in tam užival počitnice brez skrbi, da bi mu zmanjkalo denarja. Kaj ti? Avstrijski upokojenec za 40 let dela za avstrijsko pokojnino to zlahka naredi v Sloveniji. In se lahko vprašamo, zakaj imamo pri nas sistem, ki v bistvu je upokojenca prinesel tako na okolje oziroma pripeljal v to situacijo, da so pravzaprav revni upokojenci. Ne, bomo o tistih, ki pa predstavljajo, poglejte, jaz govorim zdaj na splošno, imamo 600 tisoč upokojencev razno raznih kategorij, a ne? Imamo tudi ene ekscesne primere, o katerih lahko potem spregovorimo, ampak govorim zdaj o sistemu kot takem. Pokojnine so slabe. Drugo, ali je pokojninski sistem vzdržen? Ni vzdržen. Vedno me direktor zavoda popravi, pa pravi, pokojninska blagajna je izravnana. To je res, da je pokojninska blagajna izravnana, ampak če bi bil pokojninski sistem vzdržen, bi to pomenilo, da s prispevki v tem letu lahko izplačamo vse pokojnine v tem letu. Jih lahko? Ne moremo. Približno milijardo nam zmanjka, tako na oko. Bili so tudi časi, ko je bila slabša gospodarska rast, pa kriza, da je moral proračun primakniti milijardo pa pol. Danes so boljši časi in je to približno milijardo. Čez leto, dve, tri bo situacija spet drugačna. In za čez leto, dve, tri se delajo te spremembe, ki se delajo danes. In zato sem jaz do njih zelo kritična. Jaz mislim, da imamo v Sloveniji eno čudno situacijo, ko recimo jaz, ko sem iz opozicijske stranke, če gledamo parlamentarno, danes zagovarjam, da poslušajte, bodite pametni, kaj delate, ker nimamo samo letos, imamo tudi drugo leto za preživet, pa čez dve, tri leta za preživet, sej takrat pa ne bo tole, kar zdaj sprejemate, zdržalo. Poglejte, kaj se dela. Prehodno obdobje, z vsem spoštovanjem, se prav, da imamo prehodno obdobje, ampak glavni finančni učinki pridajo čez 6 let, čez 5 let, čez 6 let. Takrat bodo finančni učinki enormni. Jaz sem prosila ministrstvo, da nam predstavijo podrobne izračune. Ni podrobnih izračunov oziroma jih je nemogoče dobiti. Tako da to bi z veseljem rada pregledala, zaradi tega, ker toliko pa smo že sodelovali pri recimo prejšnji pokojninski reformi, da vem, da vsak poseg v pokojninski sistem, vsak poseg, še tako mejhen, tukaj ne govorimo o 1000 evrih, ker je toliko veliko upokojencev, tukaj je takoj 1,2 milijona. Tako da mislim, da tudi te učinki, ki jih je ministrstvo predstavilo, zaradi dviga odmernega odstotka, so po moje, tako na prst, ne morem pa zdaj, ker nam tega niso predstavili, večji, kot so rekli, da bodo. In ja, lahko se je pogajati na ta način in lahko je doseči pač soglasje s socialnimi partnerji, kajti te rešitve, ki jih prinaša ministrstvo ali vlada zdaj, so samo pozitivne rešitve, lahko sprejemljive rešitve. Obljubljajo nekaj dobrega, zaslužni bodo za nekaj dobrega, ki se ne bo zgodilo danes, ampak se bo zgodilo čez nekaj let postopoma, ampak takrat bo nekoga močno bolela glava. Ampak to najbrž ne bo več ta vlada. Zato je skrb, kaj bo čez 5 let, pravzaprav v tem trenutku, po moje, minorna.
in se z levo roko, z lahkoto sprejemajo taki ukrepi, ki so populistični. In mi, kot opozicijska stranka, nastopamo kot nek branik proračuna ali pa sistema, kako naj rečem. Najlažje bi bilo, mi bi kaj bi morali mi narediti, če bi želeli biti populisti, pa nismo populisti, ker poznamo pokojninski sistem in se zavedamo v odgovornosti. Reč bi mogli, te odmerne odstotke, ki jih zdaj dvigujete, to je čist premal. Dajmo še malo več dvigant. Ampak, veste kaj, to ni odgovorno in treba se je obnašati odgovorno. Zelo trdo smo se pogajali za prejšnjo pokojninsko reformo, ki je začela veljati leta 2013 in ki je, kot je direktor tudi rekel, bila uravnotežena. Nekaj je vzela, nekaj je dala. Poskušala je stabilizirati sistem. Gledala je naprej. In ko smo te finančne izračune dobili, smo videli, da tisto, kar smo predlagali, ali tisto, kar je bilo na koncu sprejeto, bo finančno vzdržno približno 7 do 10 let. 7 let, aj, tako nekako. To je bilo leta 2013, zdaj smo leta 2019, drugo leto bo 2020, teh 7 let mineva. Prehodna obdobja od prejšnje pokojninske reforme se sploh še niso iztekla. Sploh se še niso iztekla. Drugo leto bi začel teči tretji del teh prehodnih obdobij. To se pravi, da se že te finančni učinki, če bi jih samo zaustavili, zmanjšajo. Ne? Ni več vzdržnosti toliko časa. Če pa zdaj tukaj date še to obremenitev, ki jo prinašajo nove spremembe, potem se pa jaz resno vprašam, kaj bo čez 5 let. Ker če ne bo čez 5 let gospodarske rasti ne 3,2%, pa še zmanjšuje se recimo, ampak bo morala biti 6%, pa polna zaposlenost, pa visoko kvalificirani z visokimi plačami, da bodo lahko pokojninski sistem vzdrževali. Tako da, glede tega sem zelo kritična. Sicer pa, če pogledam z individualnega stališča vsakega upokojenca, ja, seveda, jaz se strinjam z dvigom odmernega odstotka. Mi se strinjamo z dvigom odmernega odstotka. Samo želimo, da se hkrati naredijo tudi druge stvari, ki bodo stabilizirale sistem. Imamo nepregleden sistem. Si znate zračunati sami pokojnino? Ne znate. Še nekaj vam povem. Najbrž večina izmed vas ne zna niti obrazložiti ali pa razumeti računa, ki jim ga pripravi zavod. Ker je preveč zapleten. Še to ne. Členi so zapleteni. V sistemu je ogromno enih krivic. S stalnimi popravki smo ta sistem pripeljali tako daleč, da ni nobenih več razmeri pravih. Noter se skriva en kup, tako kot vi pravite, anomalij. Izdatkov, ki po svoji naravi niso pokojnine in imajo kaj delati v pokojninskem zakonu. Ne? Pa če damo ob stran to, da recimo je ta zakon, pa to področje tudi izjemno široko urejeno, jaz bi zakon razdelila na več področji, na obvezno, na invalidsko, na poklicno in na prostovoljno zavarovanje, ne pa, da je to vse v enem zakonu in je 600-500 členov, a ne, ki jih nobeden ne razume. A ne? Ne dotika se te spremembe se ne dotikajo, sploh se ne dotikajo zelo perečega področja invalidskih pokojnin, ne rešujejo ničesar. Nekaj se dela na področju poklicnih pokojnin, vendar ne tisto, kar bi bilo najbolj treba. Katera delovna mesta so sploh tista, ki morajo biti poklicno obvezno zavarovana. In seveda dela se še nekaj na prostovoljnem zavarovanju, kjer se pa neke evropske direktive uvajajo. To, pustimo, to je težka tematika, to je v redu, to je velik del. Ampak ne rešujejo te spremembe tistega, kar v pokojninskem sistemu najbolj potrebujemo. Zato je težko to kar tako podpreti. In upam, da bomo imeli priložnost to razložiti, da mi nismo za to, da bi
ne dvignili odmernega odstotka. Seveda smo za to, ampak smo za to, da se do pokojninskega sistema bolj odgovorno obnaša. In delajte spremembe. Ne? Zelo lušten je talat bombončke tej vladi in jadrat na visoki javnomnenjski podpori za to, ker vsak mu daš samo nekaj dobrega. Ampak poglejte, drugo leto, čez dve leti, čez tri leta, bomo zaradi tega v velikih težavah. Kdo bo pa te težave reševal? Ker treba je delati uravnoteženo. Uravnoteženo je treba delati. In tudi obstajajo načini, kako se na eleganten način poviša upokojitvena starost, ki se jo lahko veže na pričakovano življenjsko dobo in sploh ni treba v zakon upisati 67 let, ampak se avtomatično vsako leto glede na statistične podatke te zadeve same oblikujejo. Skratka, treba je biti preudaren, odgovoren, da lahko tak sistem, kot je pokojninski sistem, ki je za mene pomembnejši in težji kot cel slovenski davčni sistem, ker če spremenite davčno stopnjo, začne veljati jutri, pa jo spremenite, pa pojutrišnjem je spet druga, pa nima nobenih učinkov za naprej, pa za nazaj. Tisto, kar pa danes naredite, bo pa veljalo čez toliko in toliko let in za nazaj ne boste mogli popravljati. In jaz bi zaključila samo še s tem, da poleg teh kritičnih besed, predvsem finančnih učinkov, ki me zelo skrbijo. Poglejte, kje pa je kaj govora o eni zelo pomembni temi, ko smo jo tudi v Slovenski demokratski stranki odprli in predstavili zakon. In ministrstvo za finance je reklo, jeseni bomo mi naredili, zato bomo vaše bomo zavrnili, ker bomo mi to jeseni predstavili. Slovenski demografski sklad. O njem pa nič. Vse tiho je bilo. Veste, tako se stvari ne delajo. To je neodgovorno in se mi zdi, da bi morali narediti malo več napora, da bi ohranili ta pokojninski sistem, ki resnično ne bi smel biti poligon političnih preigravanj, ker je prezahteven, prepomemben in resnično delamo škodo nadaljnim generacijam, ne samo tistim, ki danes dobivajo slabe pokojnine, ampak seveda tudi tistim, ki bodo v pokojninski sistem vstopali čez 10, 20, 30 let. Hvala lepa. Gospod Sušnik. Ja, hvala lepa za povabilo. Torej, pred slabimi 4 leti, ko sem prevzel to funkcijo, so rekli, pejte na Brdo, vam bomo predstavili belo knjigo. No, takrat smo pričakovali, da je to osnova za reformo pokojninsko. Sedaj takrat smo ploskali, tam smo rekli, no, dobro smo krenili, zdaj pa bo nekaj. Sedaj tista bela knjiga je bila predstavljena, je kar tako lepo debela, tudi vsebinsko ni tako slaba, vendar ni bilo nobenega potem, ki bi jo spravil v življenje. Zato smo potem stalno na terenu, veste, mi imamo pa veliko društvo, 500, in glavno so tisti člani društva, ki imajo bolj nizke penzije. In smo se pol poglobili, kaj pa zdaj lahko naredimo, saj za tiste, ki so 40 let delali, ki so imeli leta 17 še 442 evrov, to je bila minimalna pokojnina. So rekli, za božjo voljo, socialni cenzus pa 470, se to ne gre skup. In glede na podatke, ki jih je zavod nam dal, smo šli k ministrici, smo rekel, to pa ne more biti. To je bila gasilska akcija, ko ni bila ta prava, vendar je pa, mislim, da 63,000 ljudi, žensk in moških, ki so takrat izpolnjevali te pokojninske zadeve, potem pripeljali, da so dobili vsaj 500 evrov. No, smo rekli, zdaj pa tako, to pa ne sme biti konca, dajmo predlagati, da se odmerni odstotek poprav, ker smo računali, ali bi pokojninsko osnovo dvignili od indeksa 76 pa po na 78 pa po, pa smo rekli, no, to ne bilo, dajmo podmerni odstotek. Smo prinesli ministrici Mrakovi,
Ja, je rekla, to se s tem se pa ne bomo ukvarjali, dej za enkrat je tole, naprej pa ne. No, in ta odmerni odstotek je zdaj v proceduri in tudi nekako sprejet. S tem, da smo računali, da se bo po sistemskem zakonu, ko velja, redno usklajevalo, ker dobro veste, da se od leta 10 do 16 dni, ne, da je bila takrat huda kriza, da izrednega usklajevanja tudi ni bilo, letni dodatek je bil malenkosten in ko smo pred volitvam naš memorandum predstavili političnim strankam, je tudi koalicijska pogodba zaobsegala kar nekaj naših predlogov, pa smo bili kar malo veseli. Sam dej pri realizaciji malo šepa. Tako da je letos nismo uspeli, da bi letni dodatek dobili v celoti, ampak je bil povišan za 18 milijonov. Tudi odgovor ministrstva je zelo zanimiv, to socialna zadeva, kar ni. In pa seveda izredno usklajevanje pokojnin, ki je osnova gospodarska rast, za božjo voljo, bi pa ja moglo biti, glede na to, da smo takrat izgubili dobrih 18%, ki ni bilo usklajevanje pokojnin, smo računali, prosim, 8,4, ja, procente, ki ni bilo usklajevanje pokojnin, da bi z izrednim usklajevanjem in pri dobri gospodarski rasti le nekaj pridobili za nazaj. Lanskrat se je to dobilo 1,1%. Pred lanskem 1,1, lanskrat 1. No, letos smo pa dočakali, da šele decembra, seveda, masa denarja ni velika, ampak prihodno leto se bo to nekako poznalo. Veste, cilj nas je pa tako, da vam povem zdajle. Zdaj, mi smo se naredili neki izračun na podatke v SPIZ-u in prag revščine je 630 evrov v tem trenutku. Čez 5 let, ko so to končalo, jaz ne vem, kaj še bo. Višji gotov, nižji ne bo. In naš cilj je, da mora biti minimalna pokojnina za 40-letno delo brez dokupa, mora biti nekoliko nad pragom revščine. To se pravi, moramo iz teh naših gasilskih 530 evrov zdaj priti do gor. In če bi bilo samo redno usklajevanje, to se pravi, rast plač, zdaj vprašanje, v napovedi je že recesija, je že umirovanje gospodarske rasti, že mi jo nismo leta 2022 nič več ukalkulirali, ker smo vedeli, da do neke krize bo prišlo. In če bi saj plače naraščale, da bi bila iz neto plače, ki je bila v lanskem letu, letos 1138, da prišlo vsaj na 1535, pa s odmernim odstotkom, bi ta pokojnina pa je prišla nekaj okrog 640 evrov. To je bilo nekak izračun, da je to tista minimalna zadeva, da se te ljudi, ki so 40 let dela, ne sramoti, ne, za njihovo uložen trud, položeno delo. Vete, prej ste govorili o pokojninski blagajni, tam je veliko stvari. Se gospod Papež več ve, ko ima to na pregled, mi tega pregleda nimamo, kaj vse se not nasulo. To pa ne skrivamo, to se pa ve. Je pa njihova evidenca edino ta prava, ne dobimo pa mi podatkov, koliko je socialnih podpirancev, koliko je penzionov stojine, oni to imajo. Mi te preglednice nimamo, ne? Tako da nas dusu, hvala Bogu, da nas spis redno daje podatke te, a ne? Ampak nekaj se mora zgoditi. Mi smo leto zdele, ko bila ta razprava, javna razprava o tem zakonu, seveda dali cel kup pripomb od tistega odmernega odstotka, izredno, redno sklajevanje, odovskih pokojnin, še bi lahko naštevo invalidov in tako naprej. Samo pogledajte, je pa jasno, že tako so nizke plače, pa še plače mnogo hitrejš naraščajo kot pa pokojnine. Ne? Pokojnine zaostajajo. Leta 2000 je bila pokojnina 848, plača 589, leta 19 je pa ta poprečna pokojnina 658, plača pa 709, pardon, plača pa 1115. In se ta razlika povečuje.
Pa še zmeraj imamo ogromno ljudi, ki imajo minimalne plače, iz minimalne plače pa pokojnine 350 evrov. Vse drugo je pa solidarnostno. Tudi veliko obrtnikov je plačevalo samo tist minimalno, kar je plačeval. In danes on dobi ta letni regres tak, kot tist, ki so res najbolj revna populacija. Ne? In te stvari se prepletajo, pa ni danes namen tega. Danes je namen, da se mi pogovorimo, kaj se lahko s tem zakonom zgodi, zdaj le, ko v javni razpravi, jaz pravim, če ne bomo se vzeli skupaj in naše pripombe vsi imajo, mi smo se kar dosti poglobili, se more nekaj premakniti. Bojim se pa. Res se bojim, da ne prišlo do recesije, ker če do recesije pride in že na pohodu, a ne, potem bo ponovno Zujf. In smo spet tam, smo li pred mnogimi leti. In je stvar taka, da je prav, da se zdaj pobrigamo saj za tisto, kar smo v tem trenutku sposobni ustvariti in da nam tudi priznajo. Upokojenci živijo v slabem stanju, tistih izpod 600 evrov. Dobro veste, dokler sta v družini dva, še gre. Ko ostane eden, pa ne gre. A ne? Če nima sorodstva, pa nekaj drugega, če gre pa v dom, pa nima denarja ne za v dom, pa ne za nič, a ne? In pol ga občina pokriva in potem se občina še tisto premoženje usede, ko ga ima. A ne? Tako da je, lejte, velik na samem terenu je gori, tli, a ne? Ljudje, nekateri ti so pa 20 let delali, pa tudi rad imeli pokojnino 1000 evrov. To je pa drugi ekstrem. A ne? Jaz pravim, tiskamo nizko pokojnino, pa tisti, ki so za socialno upravičenci, jaz nisem proti socialnim pomočmim, ampak jih kdaj tisti dobijo, so jih najmanj potrebni, ki niso upravičeni do njih. Pri nas ni selekcije socialnih prihodkov. Tako da je, da so centri socialno delo na terenu, jaz mislim, da imajo premajhen pregled na tem dejanju in ali pa tudi selektivno delajo, tako da stvari nam ne klapajo na tem področju. Lejte, v tem trenutku nas gospodarstvo rešuje. Koliko časa nas bo rešovalo, kot pravite, težko, v Nemčiji se zadeva ohlaja, na zapadu tudi in če se na tem delu gospodarstvo ohladi, potem smo ohlajeni tudi mi, ker smo pretežni izvozniki in ni šanse druge, veste. Potem bomo pa spet, lejte, na podeželju je nekoliko lažje, ker imajo ljudje ohišence, saj imajo hrane, predelajo, pa kure imajo, pa zajce imajo, pa ne vem kaj, a ne? Ampak v mestih nimajo kaj početi, a ne? Veste, tako da je problemov veliko, tako da smo se z Dusovci, bi rekel, v tem trenutku s pripombam na ta zakon, smo dali pismene pripombe in tudi mislimo, da javni, da moglo v razpravi v državnem zboru dobro sodelovati, vendar poslanci so pa na nas malo pozabili. Pred volitvam, če se spomnite okroglih mis, a ne, se je tako govorilo, da je pa treba upokojence pa tudi spraviti do takih pokojnin, da bojo normalno živeli. Zdaj le pa ne vem, če imamo poslansko skupino v poziciji, ki prekla, jem pa tole vložila v imenu ZDUS-a. Ne vem, če jih bomo dobili. Bomo videli zdaj le, kako so tale stvar odvijala. Pa nisem kritičen do nobenega, vendar mislim, da je treba te ljudi, ki so svoje življenje pustili v fabrikah, pa kjerkoli v šolah, kot profesori, doktori, da je pravično, da imajo dostojno pokojnino za tretjo življenjsko obdobje. To ni lahka stvar. Lejte, pri nas se 10% mehen manj BDP-ja namen za pokojnine, v Evropi 12% meni se zdi, v Avstriji pa 14% večja. Tako da avstrijske pokojnine od nas odstopajo, a ne? Zdaj, bi se mogli jeti gor za vajence na Hrvaškem, je pa še mnogo snabška pri nas, veste, to moramo, dej, tako gledate, ne? Ampak mi smo bili čas Slovenija prvi na vasi v Jugoslaviji, a ne? Nekoč, a ne? In tega nismo zadržali, da bi še kot drugod prvi na vasi, a ne? Tako da je,
da stvar je zaskrbljujoča in pokojnine so v vseh državah problem, veste, ne samo pri nas, ne. In treba, ljudje se starajo, da ste prav ugotovili, ne. Čeprav pravimo zdravstvo za nič, ampak toliko nas pa frikajo, da dalj cajta živimo, ne. In dalj časa tudi rabimo za te pokojnine, ne. Jaz bom zdaj končal, tako da mi kot neprofesionalci v zdravstvu, ne, skrbimo za to in tudi zdaj bomo ravno ponedeljek imeli sestank, da ponovno tudi te seniorske organizacije, tudi teh so danes tukaj, ponovno pokličemo, če lahko strnemo vrste, pa da res bolj strokovno pristopimo, ker zdaj le, kaj ta pomemben zakon razpravi, ker te zakon še ni to prav, reforma pa tudi mogla enkrat prijeti za Božjo voljo, ne? Se vidimo, kje smo, ne? Ravno to kot zdravstvena reforma. Za nas, starejše, je zdravstvo in gmotni položaj sta dve komponenti najbolj pomembni. Sociala tudi, vendar je sociala tretji komponent, ki tudi mora biti. Mi tistim ljudem so bili bolni, velike družine, problem v družini, tisto bo tudi mora država podpirati na nek način, tako da, če smo gospodarsko uspešni, nobeden ne bi smel biti klošar tam na cesti, pa da bi prosil in da ima zdaj Rdeč križ, pa Karitas toliko dela, da tis poflika za silo, veste, to ni častno za Slovenijo, ker je uspešna država na gospodarskem področju, samo ta denar se nam umane. Jaz mislim, da je, jaz bi tako povedal po domače, jaz sem v gospodarstvu, ne, mi dva s kolegom Cerarjem so kar dosto delovala, že včasih, a ne, lejte, nekdo nam zažira substanco, tisto, ki bi mogla biti na razpolago. In to vsi vemo, kdo je, jaz ne bom tle, ker me potem pridejo za jezik vlečt, pravijo, da sem prehudo nastopil proti tistem, kot češ, mi pa nismo proizvodni delavci. Vsak nekaj doprinese, samo važna je učinkovitost. Ponekod je treba enega človeka, ponekod pa dva za isto delo, veste. To je pač tako je. In te selekcije pa pri nas ni. Niga človeka, ki je prekel, da vstopil v javni sektor, prekel, tokle vas je dost, več vas ni treba, tole bote naredili, pa pika. Ne? Tako je. 66. leta je bilo treba za gradbeno dovoljenje eno stran, pa po, danes pa šest strani, pa imamo OPN-je, pa OPPN-je, vse občinske programe, katastrofa, vam povem, taka birokracija je. Ne? Tokle, hvala lepa. Da sem malo zašel. Ne, zdaj so večje hiše več. Da sem malo zašel, hvala. No, to je bila ta prvi sklop, zdaj bomo šli še enkrat, jaz pogrešam recimo malo več o tem, kako se pokojninska blagajna polni, o tem je sicer nekaj bilo povedano, ampak premalo po moje, ne, na kak način, ker zdaj vemo, da pokojninska blagajna je obremenjena z milijardo preveč, ne, to se pravi, da je treba nekje ton milijardo dobiti, ne, dokler bo iz proračuna milijarda šla toliko časa, tudi pokojnina ne bo šlo in ne vem koliko gor, ne. Če bomo to milijardo dobili kje drugje, bi mogoče to bilo izvedljivo, ne. In pa seveda čiščenje pokojninske blagajne, o tem bi bilo tudi nekaj treba reči. Blagajno vse smo povedali, ne, tam je cela navlaka, se je direktor povedal. Naj povem malo več o tej navlaki. Kaj vse tam notri je? Nisem navlaka rekel. Ne, jaz nisem. No, pa bom jaz rekel, da je navlaka. Jo, ne? Vete, izvolite. Ravno prej sem prebral, pa Slovenci smo navajeni, ko je bila kriza, ko smo že šli iz krize, smo govorili, kriza je kriza, kriza, in ko nekaj negativno govoriš, je slabo. Zdaj, vemo, da bo spet prišla, bomo rekli recesija, ampak vas le od banke govorimo o mirjanju rasti, ne o recesiji. Zakaj bi že naprej z občutkom danes šli domov, da smo v krizi? Ne, nismo. Pokojninska blagajna še nikoli ni bila v taki dobri kondiciji, že zadnjih od 96. leta, kot je sedaj. Preko 81% v strukturi prihodkov je od prispevkov. Ko je gospa poslanka omenila Avstrijo, tudi v Avstriji gre 25% iz proračuna. Ne pozaba, da smo 96. leta prispevno stopno delodajalca znižali z 15,5 na 8,85, to je tista milijarda. Zdaj si pa predstavljate, da bi prispevno stopno dvignili, koliko delovnih mest bi
umankalo. Ne, tako da... Ampak, če lahko samo dodam, lahko. Ne glede na to, prispevno stopnjo smo znižali, ne? To se pravi, ja. Da bi morale biti plače višje, ampak niso, right? Ja. To je problem, veste, to je problem. Ja. Zdaj si predstavljate, da bi prispevno stopnjo povišali, ali bomo na eni strani obremenili delodajalca, ki ne bo več konkurenčen, ali bomo pa, pač on bo pa prevalil na zaposlenega, ki bo imel zaradi tega to nižjo plačo. Tako da tukaj je treba biti pošten. Ja, ampak povemo, kaj je bilo takrat narejeno, kakšni so bili zadeve, da je stanje. Leta 2013 je bilo v strukturi prihodkov 66%, 66,1% od prispevkov. Zdaj pa preko 81. Se pravi, je dobra. Se pravi, moramo priznati, v dani situaciji proračun bistveno manj daje, kot je prej dejal. Čiščenje pokojninske blagajne. Veste, kaj ne spada v pokojninsko blagajno? Letni dodatek. Letni dodatek ne spada v pokojninsko blagajno. Ne? Od borčevskih pokojnin gre nekje 13 milijonov na letni ravni. Ne? Tako da, a veste, 13 milijonov na letni ravni je zdaj drugačna situacija, kot je bilo nazaj, ne? In tukaj, da bi pokojninski sistem se rešil. Kaj ne spada noter, če bi rekel socialni korektiv, da bi še rekel? Pa ni socialni korektiv dodatek za pomoč in postrežbo. Ne? Bi rekel dodatek za pomoč in postrežbo, ki ne bi šel potem, rečemo, kot dolgotrajna oskrba. Ampak je potrebno nekje. Največji pa je letni dodatek, ki je bil letos 140 milijonov. Ko je izplačen, ali je izplačen v dveh, treh, petih, zneskih je socialni korektiv. Tudi, če bi bil izplačen v enem znesku, je socialni korektiv. Zakaj? Zato, ker več dobi tisti, ki je manj plačval. Tisti, ki je plačval 15-20 let, dobi višjega, kot tisti, ki je plačval 40 let. Zato je socialni korektiv. Ne? To je res, kar praviš, direktor, ampak to je zato, ker smo ga mi naredili za socialni korektiv. Ali je regres zaposlenih socialni korektiv? Do neke mere je bil, v javnem sektorju do neke mere je bil. Ne, ampak gledajte. In regres, če smo že ravno pri tem, regres za zaposlene je v letošnjem letu vlada šla nasproti in ga je ne obdavčila do višine 1700 evrov. Zdaj pa pogledajte, regres za upokojence, ne, ki plačujejo akontacije dohodnine, je obdavčen. Tako. A je tukaj kakšna pravica? Ne. Tako da jaz se pa ne bi strenjala s tem, da je to socialni korektiv. Mi v zakonu imamo določeno, da se letni dodatek izplača v dveh višinah. Zdaj smo ga z ZIPR-om oziroma zakonom o izvrševanju proračuna povozili in določili, da se izplačuje v petih, se mi zdi, ne, v petih, štirih ali petih razredih, kar je anomalija. Ne vem, zakaj se tega ne odpravi, če je pokojninska blagajna najbolj bogata v zadnjih 10 letih. Zakaj ostajamo na situaciji, ki je bila potrebna takrat, ko smo imeli krizo? Rečemo, ne govorimo o krizi, potem pa odpravimo vse te ukrepe, ki so bili takrat potrebni, ko je bila kriza. In če bi, recimo, jaz spreminjala in pomagala upokojencev do več denarja, boljšega standarda kako naj to rečem, v bistvu s temi poseganji v pokojninski sistem, ko se daje malo, pa dviguje 1%, pa povišuje na 500 evrov, se dela škoda. Dajte raje, dokler se ne dosežemo družbenega dogovora o tem, kako bomo oblikovali naš pokojninski sistem, da bo pravičen za vse in stabilen, dajmo do takrat pomagati upokojencem s tem, da reguliramo njihove pokojnine z letnimi dodatki. Kajti letni dodatki so enkratna izplačila
In če bo drugo leto kaj narobe, a ne, ne bo to vplivalo še za 10-20 let naprej. Če vi spreminjate osnove, odmerne odstotke ali kakršne koli te relativna razmerja, ste naredili veliko škodo. Zato sem jaz zato, da se takoj uvede nazaj letni dodatek, tako kot je določen za zakonom, a ne? In če je pokojnina, pokojninska blagajna bogata, potem nobenega razloga. Nisem rekel bogata, ampak da ni bilo nikoli take situacije dobre. Če je dobro stoječa. In da iz proračuna. Potem naj se izplača letni dodatek. Zavod posluje 2,5 z izravnanimi prihodki in odhodki. In kdo reče, da je v zgubi, da je v primanjkljaju, ne drži. Je pa problem, če mora iz proračuna se več zagotavljati. Zato je dobra situacija, ker kaj pomeni, ko rečemo dobra? Tako, kot je gospod Umek prej rekel. Ne? Pokojninska zakonodaja je en korak. Če ne bomo mi od šolskega sistema do delovnopravne zakonodaje, do zdravstvene in vse ostale zakonodaje, smo naredili premalo. Ne? Smo naredili premalo. Šolski sistem vemo, da producira se pravi, izobražene ljudi, ki ne dobijo za poslitve. Ne, ki grejo ven. Pa, ja, ampak gledajte, imamo pravnike, imamo vse. Tako da, mene ste vprašali, ampak jaz pravim, letni dodatek, dodatek za pomoč in postrežbo. Varstveni dodatek je šel leta 2012 ven, pa je bil po moji oceni, pravim, bolj spadal not v pokojninski sistem, kot pa letni dodatek. Ampak, zdaj, gledajte, tukaj so politična kupčenkanja o letnem dodatku. Mi na zavodu smo veseli, da je prišlo, da je v zakonu ali pa da je v zakonu o izvrševanju proračuna, ker drugače je bilo skozi največ se je govorilo o letnem dodatku, kar se bo tudi pri naslednjih proračunih. Večina Slovencev gre na Hrvaško na dopust, ne? Ampak, gledajte, ne, to me večkrat novinarji vprašajo, kaj pa, ne, pa mislijo na avstrijsko pokojnino. Ampak Hrvati imajo poprečno pokojnino polovico nižjo kot Slovenci. Ne. Dostojne pokojnine pa teh 530 za ženske, za 40 let pokojninske dobe brez dokupa, nove, ne pride to več upoštev, ker imajo že 545. Ne. Če bo odmerni odstotek se višal, tudi za moške ne bo prišel upoštev. Zdaj pa tista situacija, kaj je že bilo nakazano. Mi imamo odmer od najnižje pokojninske osnove, ker so plače nizke, kar je bilo tudi omenjeno. Kako lahko pričakujemo, da bo imel nekdo pokojnino 650, če ima pa plačo dejansko 650? Ne? To je. In nadomestna stopna pri nižjih pokojninah je celo, zaradi najnižje pokojninske osnove, celo višja, kot je pa pri visokih. Tako da plače, ne, zdaj tudi, če bi mi prispevno stopno dvignili, se pokojnina ne bi zato nič povečala, ker je odmerjena od osnove, od katere. Ne, od osnove. Tako da tukaj je problem plač. Zdaj bomo rekli, ne, nekdo težko živi, ampak nažalost je že, ki imel minimalno plačo, že takrat težko živel. Pa dela, spravi, hodi v službo, dobi toliko in toliko, da ne more preživeti. Potem, ko je gre v pokoj, pa dejansko jasno ne more pričakovati potem višjo, kot je imel prej. Zato je zelo pomemben ta socialni korektiv, najnižja pokojninska osnova. In v tisti situaciji je teh 500 evrov bilo, bomo rekli, kar pomembnih. Veste, ko je bilo enkrat rečen, ja, 30 evrov več. Tisti, ki ima 1500, mu 30 ne pomeni. Ampak nekdo, ki ima pa 450, mu pa 30-40 evrov pa pomeni. Tako da se zavedamo, da so pokojnine, niso za večino dostojne, moramo pa tudi ločiti. Ne? Poprečna pokojnina 657, potem mi pa tudi računamo, ne? In prikazujemo. Poprečna pokojnina 40 leti pokojninske dobe je pa že čez 840. Imamo pa še eno mestno, ker pri tistih 657 je tudi tistih 15%, ki dobijo še iz tujine pokojnino. Ne? Zdaj si pa predstavljamo, pri nas dobi 200-300, od zunaj 1000, mi računamo 300. Če pa izuzamemo teh 15%, da imajo celo dobo pri nas,
je pa to okoli 740. Tako da te prikazi so različni. Zakaj pa to prikazujemo? Teh, ki imajo pokojnino, sorazmernem delu je več, kot jih je bilo v preteklosti. Če jih je bilo v preteklosti po pred 15-20 leti 5 odstotkov, pa potem naraščalo, je zdaj že 15 odstotkov. Jasno, to tistemu, ta statistika, če ima 430 pa, ali pa 270, ker imel malo dobe, nič ne pomaga. Še enkrat moramo pa poudariti, kot je pa že gospod Sušnik, ne more pričakati tisti, ki je 15 let delal, se primerati s tistim, ki je delal 40 let. Ker v prvi, se pravi, prvo je, pokojnina je odraz plačanih prispevkov in ni socialna kategorija. Z korektivom socialnim, ki je zelo pomemben, najnižja pokojninska osnova, pa je potem za nekatere, pa nažalost, če dalje več, ki imajo pa od najnižje pokojninske osnove. Zato je ta ukrep, bomo rekli, boljši, mislim, je pozitiven, ampak se strinjam, ne? In to sem tudi že pred volitvami in tudi potem na vsakem. Ja, iz 40 moramo iti na 42, 43, iz 60 na 62, 63. Ne? Prej ali slej, ampak bolj prej, pa postopoma, ampak ne tako, da decembra sprememo, pa začne januarja veljati, ampak da se spreme, čez eno, dve leti pa začne veljati, da ljudje, ki so delali 35 in več let, ali pa že 40, ne vejo v tistem trenutku, kaj se bo z njimi zgodilo. In tisto je najslabše za ljudi, ko so zbegani po tolkem času, da dela in potem gre čez noč, ker je sosed to naredil, bo tudi on naredil. Ne? In tukaj, bomo rekli, je ta problematika, da tudi stalnega spreminjanja in tudi, bomo rekli, in prehodnih obdobij, da ljudje ne razumejo. Ne? Jasno, te valorizacijski količniki, na kakšen način pride do izračuna, so zapletena zadeva, ampak od leta 2013 manj zapletena, kot je bila včasih. Ne? Tako da mi na zavodu se pa tudi trudimo, da ljudem, koliko se da, na, po domače izračunamo. Lažje pa ti, ne, pardon, razložimo, lažje pa tistemu, ki pričakuje, da bo imel, rečemo, zdaj sem celo ene trikrat so me klicali, bom imel pa višjo, kot sem pričakoval. Ja, sem rekel, no, to smo, so pa redki. Ne. Nekdo, ki ima nizko, kakršen koli izračun bi mu pokazal in pa hotel zražiti, on ima občutek, da dejansko je 40 let delo, ali pa 39, ali pa 38, pa da bo težko živel naprej, posebej, ko sliši, kako so domovi za upokojencev dragi in da bo v tem naprečil. Tukaj so res te dobro. Težke situacije. Glejte, sam to bom še povedal, naši severni sosedje imajo tistih, ki so v delovnem razmerju 14 plač. Ta 14 je kot božičnica. Mi se pa ukvarjamo z minimalno plačo, 600 pa nekoliko evrov. Glejte, to bi še povedal, ko sem njih pri besedi, nekoč je bila pri nas seniorska olajšava. Bila. Ko smo mi dele dvakrat oložili, da bi ponovno uvedli seniorsko olajšavo in izboljšali položaj upokojencev, noče noben slišati. Vsi imajo zaprta. Ni, a ne. Poleg tega, pri lastninskem preoblikovanju, a ne, Cerar, smo dali 10% v KAT. To je bil sklad za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. To je bilo takrat, mislim, da je bilo 8 milijard evrov je bilo takrat v to blagajno dano. Takrat. Posle pa to kalkulirajo. Danes pa dobi spis na leto 50 tisoč evrov. 50 milijonov. Pardon, aj, 50 milijonov. 50 milijonov. Vete, Hrvatije z teh skladov kupujejo slovenske hotele in plemenitijo. A ne? Mi smo ta denar pofučkali. Samo milijarda je še na tem kadu. Pa še to je osnova za demografski sklad, smo rekli, osnova, a ne? Ki bi ga še oplemenitelj. Jaz sem bil tudi na okrogli, mislim v državnem svetu, ki je SDS to naredil in sem se s tisto zadevo kar dosti strinjal, sem se me potem po glavo tepel, kaj hodim tja in take stvari govorim. Ampak noče nobeden spet jo se zašlo v slepo ulico. A ne? To so zadeve in bi se lahko z tem skladom čez 20 let res dopolnjevali in bi se
pomagalo pokojninski blagajni, ker bo, ker bo krizno razmerje bo postalo. Ne? Lejte, za pokojnine bo če dalje težje, morate vedeti, ne bo lažje, ampak težje. Posebno, če bomo živeli do 110 let, ne pa pa sklopo. Če dovolite, sam eno kratko pripombo. Meni se ta agitprop o uspešni Sloveniji zdi popolnoma ne na mestu. Slovenija je v zadnjih 10 letih izredno ekonomsko neuspešna država. Ne glejte na bruto domači proizvod, glejte na dodano vrednost na zaposlenega. Dodana vrednost na zaposlenega je šele letos dosegla raven iz leta 2008. In vse te vlade v tem obdobju, v teh 10 let, so naredile katastrofalno ekonomsko situacijo, se ni. Če pogledate vi Avstrijo, ki jo gospod Sušnik tolikrat omenja, v Avstriji se je dodana vrednost na zaposlenega v tem času dvignila za 20%. Res je. In to je tisto, tukaj je tisto in vsi mi, pogledajte, vsi mediji, vsi vse stranke, vsi govorijo o bruto domačem proizvodu. Bruto domači proizvod se je dvignil, ker smo zaposlili več ljudi. Ampak delamo še enako neuspešno, kot smo delali prej. Ni se to nič dvigilo. In to je tisto, kar je tukaj osnoven problem. In kriza, pokojninska kriza in kriza, v katero bomo šli, je posledica tega, ker nismo dvigili naše dodane vrednosti na zaposlenega. To je osnoven problem. In če rečemo, kriza bo sigurno prišla in to bi se morali vsi zavedati. Zakaj? Zaradi tega, ker bosta začeli Evropa in tudi Amerika, ki je že začela, vračati industrijsko proizvodno domov, preko robotizacije in bojo ostale države, v katere izvažajo, revnejše. Ne bojo mogli tega kupovati. S tem se bo ta krogotok zmešal in bomo tudi mi morali manj proizvajati, če bomo hoteli enkrat v bodočnosti izplavati iz te situacije. In ključno za Slovenijo je, da dvigne dodano vrednost na zaposlenega, da se v tej, tej kategoriji primerja lahko z Avstrijo in Nemčijo, ne pa, da mi govorimo o kategorijah, ki nimajo na realno ekonomiko in realno stanje zaposlenih nobene vrednosti. Bravo. Če lahko samo še to pripomnim, ker že zelo veliko Avstrijo omenjamo, ne? Res najbrž bi lahko iskali razliko med razvitostjo Avstrije in Slovenije, med avstrijskimi pokojninami, pa slovenskimi pokojninami, tudi v tem, da ima Avstrija že zgrajen drugi tunel, svoj del karavanškega predora. Slovenci se pa še kregajo, kdo bo ta posel dobil. In mislim, da gre tukaj iskati vso razliko, zakaj smo mi v 10 letih morda napredovali pri pokojninah za par 10 evrov kot narod v družbenem proizvodu in tako smo pa v primerjavi z ostalimi državami izgubili. In dolgoročno zgubljamo. Zdaj, jaz mislim, da smo tisto bistvo povedali. Ne? Zdaj bi bilo treba samo še povedati vsak od vas, kaj pa vi še pogrešate v tej pokojninski zakonodaji. Kaj bi bilo tu treba dodati, oziroma ali kaj, to ste že povedali, kaj je preveč. Ne? Praktično Romana je dobro povedala, da neke stvari so težava, ki se bojo pokazali v bodočnosti. Kaj bi pa še dodali v to pokojninsko blagajno, oziroma v pokojninsko zakonodajo, da bi izboljšali materialno stanje upokojencev? Sicer tisto, kar sem prej vprašal, o polnjeno blagajne nismo ne vem kaj povedali. Ne? Tudi o čiščenju, 3 stvari, je jih pa kar nekaj še. Ne? Ampak dobro, pustimo, to vsi vemo približno. Ne, pardon, če je še kar nekaj, dajte povedati, da bom tudi jaz slišal, ne? Yes. Ker tle, se upravičujem. No, če je okrogla miza, potem pa... Samo 3 ste povedali, ne? Ja, ker lahko, ne, ker povedete mi, ne? Da bom, da... Lahko morda jaz zastavim vprašanje, kako je za recimo eno kategorijo prejemnikov pokojnin, to so bivši vojaški zavarovanci.
Recimo meni se zdi to kar pomembna kategorija, tukaj gre veliko pokojnin in so tudi zelo visoke pokojnine in nadpovprečno izjemno visoke, no, predstavljajo velik pritisk oziroma znesek, kakšen čistočno, pa morda kaj več o tem, pa če bi lahko povedal, komu to gre, koliko to gre, zakaj to gre, kaj Slovenija izplačuje in tako. Glejte, vsak mesec je objavljen mesečni statistični pregled, kjer je za preteklo leto potem tudi podatek o obveznosti Republike Slovenije. Pravi, upokojeni po zakonu o pravicah iz pokojninskega in invalidskega zavarovanja bivših vojaških zavarovancev je 23 milijonov, ne, bilo v letu 2018. Ne. Tako da potem pa imamo upravičeni do dela pokojnine za upoštevanje obdobij do 31.3.92 pri drugih nosilcih zavarovanja nekdani SFR je 18 milijonov. Kot sem že prej omenil, za udeleženci NOP je 13 milijonov 723,734. Ne? Od tega je starostnih 2300, invalidskih 532, družinskih 6261. Tukaj so podatki. Največji znesek za tiste obveznosti Republike, ko je kot tekoča obveznost, ki je na letnem nivoju okoli 240 milijonov, gre od, bomo rekli, od prispevkov neplačanih, pa ne od železnic, ampak bomo rekli, od invalidskih podjetij do zaposlenih se ne plačujejo prispevki, ampak so tudi obveza. Tako da tukaj je struktura, ne, taka, da tam se stvari manjšajo. Zdaj, vsak, ki to pogleda, ne, bo rekel, ta postavka je prevelika, ta je premajhna. Jaz sem tukaj samo prebral, ne bom zdaj ocenjeval, ker če pogledamo, kaj se je v drugih republikah zgodilo, bivše Jugoslavije, ne, v kakšnem stanju je potem bilo, ko, ne, in pri nas, ko smo na srečo, da pri tej osamosvojitvi, pa da je taka cena, je zdaj lahko pogledamo iz različnih aspektov. Jasno je tisti občutek, ko pogledamo poprečna pokojnina, se marsikomu noro zdi, zakaj imajo oni take poprečne pokojnine, ampak take so bile tiste osnove. Zato je tukaj nobenih skrivalnic in so to po posameznih postavkah, ki jih je kar veliko, so te stvari napisane in se dejansko lahko pogleda na spletni strani. Ne, jaz sem ravno te izpostavil, zato sem pa rekel, ne, letni dodatek je 140 milijonov, dodatek za pomoč in postrežbo je 89 milijonov v letošnjem letu, ampak ni socialna korektiva, ker je korektiv, bomo rekli čisto, je v dejansko pridobi tisti, ki mu zdravstveno stanje to kaže. Je vseeno, lahko ima nekdo 500 evrov pokojnine, pa ne bo dobil dodatka za pomoč in postrežbo, ima nekdo 1500, pa bo dobil glede na zdravstveno stanje. Tudi so bila vprašanja, ali ločiti invalidsko pa pokojninsko zavarovanje. Ne? Ne? Ta sistem. Ne? Se pa strinjam z gospod poslanko evropsko, ki je rekla, glomazen zakon, tudi na zavodu smo predlagali, da naj bo potem obvezno zavarovanje en zakon, ostale pa drugem. Tudi lažje bi bilo in za poklicno zavarovanje in dodatno, ko bi posamično spremljali oziroma za obvezno. Ne? Zdaj je pa tistih, ne, ni 600 členov, ampak jih je čez okoli 440, ne, je takoj nepregledno in ima človek občutek, kot da se nekaj skriva noter. Samo zanimivo, ko sem bil prvič pri novi ministrici, pred slabim letom, pa je rekla, da se bo prizadevala, da bo zakonodaja bolj pregledna. Tako sem se malo nasmejal, sem rekel, ministrica, če vam bo to uspelo, vam bom dejansko čestitev. Ne smemo reči noče. Ne? Bomo rekli 2013, ko smo že prej pohvalili ta zakon. Saj novih anomalij ni bilo not prinešenih, ne? Kot so jih je bilo prej. Veste, da se že, ampak zakaj jih ni bilo?
zato ker je bilo dejansko od avgusta do konca leta sprejeto in niso imeli, čist bom karikiral, morda tudi kakšni poslanci, kakšnih sosedov ali pa žlahtnikom bi jim rekli, da je treba kakšno stvar noter. Najhujši so tisti parcialni včasih interesi, ko potem nekam nekaj v zadnjem trenutku noter, ne zruši se s tem, ampak anomalija na anomalija jih je pa potem že preveč. Ne? In potem tista pravičnost nekje, potem ko ljudje vidijo, si misliš, ja, ni, glede, zdaj bom čisto eno zadevo. Mi se borimo zdaj na zavodu. Dodatek za pomoč in postrežbo, če dalje več je upokojencev, pa bom rekel, zaradi ZPS-2 je rast, bomo rekli, obvladljiva. Če dalje ljudje dalj živijo, zdravstvo svoje odigra, ampak ljudje rabijo dodatek za pomoč in postrežbo. Zdravnike težko pridobimo, ki bi po terenu hodili. Postopki se včasih zavlečejo in ker so ljudje v takem stanju, tudi v samem postopku umrejo. Ne? Lahko rešimo eno mesecu, pa bo nekdo umrl, lahko bomo pa rešvali pa 5 mesecev pa, ali pa 6 mesecev, pa smo predolgo rešvali, pa bomo normalno dubo, ker bo normalno živel. In smo zdaj predlagali noter, se borili, ne dajo, kot smo včasih že delali, ampak zdaj imamo pravne podlage, da lahko pravni nasledniki vstopijo, ne, in dobijo za tiste 2-3 mesece, ko bi nekomu dodatek za pomoč in postrežbo pripadal, dobijo tisti znesek. Jasno, v tistem času so večino teh skrbeli, tudi ko nekdo umre, je treba določene in vsak evro prav pride. Evo, ne moramo noter spraviti. Ne, pa smo, ne. Po druge strani nam pa ministrstvo piše, zakaj te pa te postopke, smo rekli, gledajte, to dajmo, da bomo pravično zagotovili. Težko je, ko nekdo, ki skrbi za nekoga, v tistem času umre, ljudje potem pokličejo in rečem, mi pa ustavimo, ker še ni odločba bila izdana in on ni mogel še pokojnine dobiti. In s takimi anomalijami, ko bi samo dobra volja, samo not bi napisali, obrazložitev smo še. Tako da včasih imamo z ministrstvom tudi težave, kakšno operativno zadevo noter spraviti, čeprav bomo rekli, dobro sodelujemo, pa finančne učinke smo jim tudi izračunali. Tako da ne bo pomote, finančne učinke, tudi z Duska nas je zaprosil, zračunamo finančne učinke, če so za 3 leta zračunani, so lahko tudi potem za kasnej, ne, za kasnej zračunani. Za odmerni odstotek bi jaz rad nekaj upravljal. Samo malo, nismo še tako Ne, bi prosil, zdaj še to, kot sem prej povedal, da povete še kaj manjka v tej zadovoljni. Aha, gledajte, to smo pa že kar nakazali. Ja, reformo rabimo. Ne, to smo že nakazali, kje je. Se pravi, starost, dobo, zdaj tisto je 24 let navzgor, tam porušiva ali dostojne pokojnine. Tam je. Čeprav bi pokojnina odraz plačanih prispevkov bi moglo biti za daljše obdobje. To, tudi ko je gospod Sušnik omenil belo knjigo 13.4.2016, je bilo, je dobro nakazano, so bile te stvari, ampak ni se šlo naprej. Ne, ni se šlo naprej. Jaz sem mirno pisal, mora jeti na 42 ali 43 in tudi gor, ker drugače nismo nič naredili. Ne, nič. Jasno, ko je prejšnja vlada prišla pa hotla takoj sistem spremeniti, smo pa rekli, tako kot je gospa Tomčeva omenila, čakajte, če so prehodna obdobja, ne bomo takoj drezali. Počakamo, da nekaj časa velja, ker je bilo kar moderno. Dajmo spremeniti, ampak kaj je to? Samo govoriti, ne pa dejansko pristopiti, ljudi pa s tem pa zbegati. Ne? Pa zbegati. Ne? Dobro, to se pravi, ne? Vi pogrešate reformo. Seveda, se mora biti, ne, se mora. No in gledajte, pardon, samo še en stavek se upravičujem. Se je bilo zdaj tudi na pogajanjih dogovorjeno, da takoj se pristopi, ne, ampak, gledajte, samo povem, se tudi na pogajanjih leta 2012 dogovorjeno, da se bo takoj pristopil k invalidski zakonodaji spremembi, pa se ni. Ampak da se bo začel in delodajalska stran in, se pravi, in sindikati in vlada so na podlagi bele knjige en krog pogovorov ali več krogov že potekali in so neki že podpisali, s katerimi zadevami se pravi se koncentualno strinjajo in bi bilo treba dejansko začeti. Tudi invalidsko, ne, ko je nekdo če nekdo bo rekel, bomo pol leta spremenili eno leto, to je čutljivo področje, rabiš, da se usedaš in da narediš
neki. Ne tako, kot dolgotrajna oskrba, ko vsako leto rečejo, da bo čez eno leto, pa je vmes že 15 let. Ne bom se osebno za nobenega sedaj opredeljal. Jaz sem mnenja, da bi se mogle pokojnine izplačevati po vplačanih prispevkih, vse tisto solidarnost pa iz sociale. To se pravi, to je bilo na nek način pravično. In potem ta blagajna ne bi bila toliko obremenjena in bi tudi lahko bile više pokojnine. Tako, gospod Sušnik, večkrat smo že ugotavljali, da smo zelo usklajeni, pač naše osnovno vodilo je večja povezanost med vplačanimi prispevki in pokojninami. Se strinjamo, seveda s tem pogrešamo jasno reformo. Dajmo še enkrat vseeno osvetliti, da se te stvari ne pozabijo, tiste spremembe, ki danes dajo učinke in zaradi katerih pokojnine ne padajo več in zaradi katerih je tudi blagajna malce bolj stabilna, je naredila naša vlada leta 2012 po težkih pogajanjih in takrat naj vas spomnim, mi smo takrat imeli vlado natančno oziroma približno eno leto. Eno leto. V tem enem letu smo naredili 5 pomembnih zakonov, to se pravi, da se narediti tudi težke stvari. Potem leta 2013, ko bi morali te zadeve nadaljevati, recimo tudi za reformo invalidskega zavarovanja, pa vlade nismo imeli več v rokah. Tisti, ki so nam sledili, pa so se potem usedali nekako na naše dosežke in so rekli, oni so za nas to naredili in zdaj nam nekaj časa ni treba narediti nič, saj tole zdaj pa deluje in bo delovalo še nekaj časa. Tako da naredila se je bela knjiga. Bela knjiga ni pokojninski zakon, bela knjiga je nabor ukrepov, iz katerih je treba zdaj izbrati seveda in se dogovoriti, kateri ukrepi gredo naprej. Kar se tiče še, da zaključim s tem, kako bo s tem drugim korakom, ko bodo naslednje leto takoj nadaljevali s drugimi koraki, tega koraka več ne bo. Zaradi tega, ker to so težka pogajanja, to je težko področje in seveda treba je se zavedati tudi to, da sodelujejo socialni partnerji in v bistvu celotna družba, vse sfere, od upokojencev, tudi študenti bi mogli sodelovati, delodajalci, sindikati in bodimo odkriti, temu se reče pogajanja. In v pogajanjih je vedno treba paziti, da imaš nekaj, kar daš, nekaj, kar se pogodiš in tako lahko dosežeš najboljši rezultat za vse. Vsi potem pridajo do nečesa, vsi nekaj dobijo, nobeden pa ne dobi vse, kar želi. Zdaj pa tukaj se je pa zgodilo tisto, kar se ne bi smelo zgoditi. Ministrstvo je dalo vse, kar so nekateri želeli in zdaj pravzaprav v naslednjih korakih nima ničesar več, čimer bi se pogajalo. Ničesar več, če mene vprašate, ker situacija se slabša, ti predlogi, ne, ki grejo nasproti socialnim partnerjem, so bili izkoriščeni in ni ga, po moje, junaka, ki bi speljal zdaj pokojninsko reformo. Tako da, če bo ta vlada še nadaljevala s svojim delom, jaz predvidevam, da te pokojninske reforme ne bodo končala, si pa zelo želim, da bi stopil korak naprej vsaj pri dolgotrajni oskrbi. To je eno zelo pomembno področje, večkrat je bilo že rečeno, 10 let se že pogovarjamo o tem, pa še nič od tega. Tukaj bi lahko naredili marsikaj tudi za upokojence, za reševanje njihovih težav, ko so doma, da ne grejo tako dom, rabijo tudi doma oskrbo in tako naprej. Če že tukaj se ne bo nadaljevalo, ne, potem jaz upam, da vsaj na tistem področju. Če ne bo nič za obljubami, ki so bile dane, tako zelo trdno naj bi bile dane te obljube glede demografskega sklada, obljubljam, da ga bomo v Slovenski demokratski stranki naslednje leto vložili še enkrat, ker mislim, da pa resnično, če je kdo kaj naredil za premik v sistemu za boljši položaj upokojencev, potem lahko brez kakršnekoli slabe vesti rečemo, da je Slovenska demokratska stranka skupaj seveda s partnerji, s katerimi smo bili v vladi, da ne bo pomote,
smo naredili resnično dobre poteze za upokojence. Tako. Ja, jaz sem z gospodom Sušnikom popolnoma strinjam, da osnovno merilo morajo biti vplačani prispevki. Jaz bi s tem dodal samo še to, da je treba upoštevati tudi pričakovano življenjsko dobo ob upokojitvi. To je druga stvar. In pokojninske reforme ne smemo gledati osko, ne smemo, to bi še enkrat podaril, samo kot pokojninsko reformo. Tukaj morajo priti zraven usposabljanje za delo med zaposlitvijo, je treba podjetja k temu spodbujati in je treba pogledati, da bomo izobraževali ljudi, ki se bojo tudi lahko zaposlili. Mi imamo danes, poslušajte, iz naše univerz, prihaja med diplomanti približno 30% ljudi, ki so težko ali nezaposljivi. In vse to dela eno vzdušje, se kasneje zaposlujejo, imajo probleme in tako naprej. To se pravi, mi moramo zgledati, pokojnina je rezultat enega celotnega življenjskega obdobja in mi moramo tukaj ljudem omogočiti, da se pravočasno zaposlijo, moramo omogočiti, da ostajajo zaposljivi tudi med svojim delovno aktivnim obdobjem. To sta dve ključni postavki, brez tega Slovenija ne more iti koraka naprej. Če vi gledate zadnje analize, statistične, imamo mi v bistvu izredno mlade ljudi, ki se upokojujejo. Za majhno to delovno aktivno dobo, za nizko delovno aktivno dobo in na teh osnovnih področjih je treba nekaj storiti, ni treba neke kakšne prisile, treba je ljudem omogočati, ne pa jih nekje terorizirati in preganjati. Ne? Ampak brez tega mi ne bomo prišli naprej. Mi moramo to pogledati širše. In s tem jaz... A lahko, pardon, se obračujem, ne? Zdaj se lahko upokoji ženska z 20 leti najmanj 20 let pokojninske dobe pri starosti 64,5, pa moški z najmanj 15 let zavarovalne dobe, pa ženska pri 65 letih. Tako da tista starostna meja, da tisto ne drži. Za malo aktivne dobe se lahko preupokoji. Se je, se pravi. Pa sem jaz vrgul kaj. Tako da zdaj se je to povečalo in še dober podatek. Ne? V lanskem letu je preko 80% žensk se upokojilo 40 let dobe in več, pa 75% moških. Tako da tukaj je dejansko so določeni ukrepi. Se pa popolnoma strinjam, samo pokojninska zakonodaja je premalo, mi moramo ustvariti, da bo nekdo se, zato sem rekel, kako zajema tudi tisti, ki bojo čez 10-20 let, ampak je treba ustvariti te pogoje, da bojo lahko potem tudi plačevali za tiste, ki ste in ki bomo v upokojeni. Tako da, samo še podatek, ne? Tam so se pa zedilni na pogajanjih o beli knjigi in so črtali ven, ne, kar ne pomeni, da ne bo potem lahko kdaj kasneje prišlo, da bi se starostna meja za upokojitev prilagajala avtomatično življenjski, pričakovani življenjski dobi. To je samo kot informacija. Hvala. No, zdaj bomo pa dali še besedo vam. Rok je kar nekaj.